Lep rastoč pozdrav, Daniel Motalni iz ekipe Naj raste z vami. Danes bi vam rad pokazal rezultat direktne setve kostanja, ki sem jo opravil novembra lansko leto. Lani sem v to gredo direktno sejal kostanj, ki sem ga nabral, te lepša semena potem s hrano in potem tam nekje oktobra, konc oktobra, novembra direktno sejal na to gozdno gredo. Semena sem sejal res zelo na gosto, to pomeni, da sem jih sejal 10 cm narazen v vrsti in pa 20 cm narazen med vrstami, sama semena sem pa potisnil približno 10 cm globoko in seveda pustil potem, da so ta semena doživela potem tudi mraz, da so se stratificirala, da so potem lahko sklila. Zdaj pa lahko vidite tukaj, da so ta drevesa že kar precej lepo zrasla. Ko sadimo taka drevesa, je pri direktni setvi zelo dobro, da jih sadimo kar na gosto, ker na tak način potem dobimo malo više sadike, hkrati pa si poskrbimo, da lahko začnemo upoštevati vzorec naravne selekcije, to pomeni, mi bomo začeli z velikim številom dreves in zdaj ne bomo nič kaj posebej skrbeli za njih, ne bomo jih zalivali, gnojili ali kar podobnega in na tak način bomo skozi leta prišli do rastlin oziroma osebkov, ki so res prilagojeni na lokalne razmere v našem okolju. In to je en izmed prednosti te direktne setve je ta, da potem res dobimo ogromno sadik in se ne rabimo sekirati, če nam jih tudi več kot 3/4 umre, še vedno jih bomo imeli potem dovolj. In na tak način potem res dobimo drevesa, ki so odporna, ki res dobro plodijo, za njih pa ne rabimo posebej skrbeti, kar pa za nas pomeni potem manjši vložek energije, časa pa denarja, zato da ta drevesa lahko uspevajo. Tako da svetujem vam, letos je leto, ko ogromno dreves res lepo plodi, ker je tako fajno leto. Lahko jih sejete v gredice, lahko jih sejete direktno na površine, kjer jih bi želeli imeti. Prepustite naravi, da naredi svoje. To je res en taki dober sistem, na katerega si vi lahko na dolgi rok zgojite vse sadike, dreves, ki jih potrebujete na svoji posesti, ki bodo res prilagojene na vaše razmere in vam bodo dajale obilico pridelkov ob najmanjši možni porabi energije, časa in pa denarja. Želim vam lepo rastočo sezono in naj raste!